Probablemente. Ma mia, utka. Questo акваріум з облаштуванням апартмаю вже 15-20 літ на Ядранській валі, зато тут то валю прийти добре познав. А сума тут і мама, там да бом бабіця по часі. Тут вів, та я прийти проблем навіть права дестинацію, бо маєш валю трохи. Я тут помагам поискати тим дружинам апартмаје, могоче кому прихранила час, in vam bi danes v tem videu predstavila 15 najboljših plaž po mojem izboru za otroke na Jadranski obali. Prva taka plaža je plaža v Pirotu, plaža Lulič, ki ima precej plitvo morje, gre za dolg zaliv, zato je morje toplo in idealno za male otroke, je peščena, prodnata večinoma, ima pa tudi precej dodatne ponudbe, borovo senco. In zato je idealna za otroke. Naslednja plaža, ki bi vam jo predstavila, je plaža v Prmajni. Kot se že na Googlu vidi, je to čudovita plaža, prvotnata sicer z borovo senco. Je čudovito mesto za miren družinski dopust. Ima nekaj dodatne ponudbe. Je pa kot morje v resnici vabljivo, čisto. Plaža pa se je raztezala čez celo mesto, v zadju je pa nekaj dodatne ponudbe in to je pač mesto za ki ima vse za miren družinski dopust. Peščena plaža v Medulinu, Bjeca je ena najbolj znanih plaž v Istri. Dolga je več kot kilometer. Ima borovo senco in pa precej dodatne ponudbe. Poleti je precej gneče. Ima tudi adrenalinski park, tako da se bodo otroci res zabavali, pa dolgo plitvino, pa reševalno službo. Ima modro zastavo. Za tiste, ki iščete bolj mirne plaže, priporočam plažo Soline, Vrbovska na otoku Hvaru. Je prodnata plaža z gosto borovo senco, vseeno boste našli vse, kar rabite za dopust. Primerna za male otroke in tu boste pa našli košček tišine, mira. Kristalno čisto morje. Borovcev. Če so vaši otroci že malo večji, da sami odločajo, potem bi vsekakor izbrali plažo Zaton pri Zadru. To je plaža z ogromno dodatne ponudbe in pa primerna je zaliv, toplo morje, dolga plitvina. In je to pa vsekakor ne ena najboljših opcij, če vprašate otroke, ker ima ogromno dodatne ponudbe. Bazene za odrasle, za otroke, masažne bazene. Ta vodni park ima 1800 kvadratnih metrov. Ima efekte, tobogane, sprej parke, bazene s sladko vodo.
in pa zabavno ponudbo za otroke, različne te trampoline, gradove in pa prireditve, koncerte, animacijo. Plaža v Baški na otoku Krku je dolga skoraj 2 kilometra. Krasi pa jo bel prod in pa turkizno plavo morje. Ob obali je morje plitvo, dno pa je peščeno. Je zelo pregledna plaža in je v centru Baške. In je pa zelo zaradi tega popularna pri družinah z malimi otroki. Ima precej ponudbe za najmlajše, peduline. Ima tudi tobogan. Nahaja pa se v samem centru Baške. Tu so pa tudi razne prireditve vse v sezoni, tako da v Baški vam dolg čas res ne bo. Za malčke, ki so še brez kopalk, je rajska plaža na otoku Rabu ena najboljših plaž. Je mivkasta. Tukaj se gradijo gradovi, bazeni v tej mivki. Čeprav jaz na njo nimam preveč dobrih spominov, samo za trenutek sem pogledala v stran in mi je sin pobegnil. Tu pa je več 100 malih otrok in 2 uri straha je bilo povezano s tem, ker ga nisem našla in vsi otroci so enaki. Ta plaža se pa niha v globino, ne? Zato me je bilo precej strah. Plaža je pa dolga, no potem se ga našla. Čisto mirno se je igral zrov neke deklice iz Nemčije. Plaža je pa dolga 1,5 kilometra, ima precej dodatne ponudbe. Ima tudi senco od zadi, borovo. Ima plavo zastavo. Pa številna igrišča, ponudbe za otroke. To za najmlajše je res idealno. Naslednja plaža, malo bolj mirna, je plaža Prežina v Lombardiji na otoku Korčula. Otroci se verjetno ne bodo zapomnili imena. Si pa bodo prav gotovo zapomnili dopust na tej plaži. Plaža ima dolgo plitvino, toplo morje, nima pa sence. Lahko pa si sposodite ležalnike, sončnike. Ima pa tudi en manjši bar za osvežitev za pijačo. Plaža, ki jo iz leta v leto bolj obožujejo družine z malimi otroki, je prav gotovo plaža v Makarski. Zaradi tega, ker nudi vse, kar si družine želijo, to je prijetna plitvina, čisto, res lepo morje, prod, veliko naravne sence borovcev, restauracije, kafiče, ogromno dodatne ponudbe. Ker je tako zelo popularna, so zdaj naredili red, tako da ne morete si rezervirati prostora z brisačo. Ti redarji te brisače redno odstranjajo, tako da tudi v sezoni si je mogoče najti mesto. Plaža je pa dolga in ima pa res Makarska. Je res ena najboljših
Tudi cenovno letuvišč za družine na Jadranu. V Ninski laguni, blizu Zadra, se nahaja ogromna peščena plaža z kilometri plitvine, peščenimi otočki. Plaža ima dolžino več kot 8 kilometrov in je najdaljša hrvaška peščena plaža. Ponuja pa res presunljiv prizor, ki si ga vsak zapomni. Je pa precej edinstvena in je tudi povezana z legendo, ne, od kralja Tomislava in kraljice Jelene. Treba je pa prehoditi tudi iz ene strani 10 metrov dolgo plitvino, da pridete do plaže. Tu je pa tudi največje najdišče hrvaškega zdravilnega blata, kar bo za otroke še posebna zabava. Zdravje Črnomelj pa je uvrstil med 100 najlepših plaž na svetu. Plaža Zaharun na Dugem otoku je vsekakor fenomen. Je dolga 800 metrov in je odprta proti odprtemu morju. Ima pa bel pesek, ki morje naredi zelo lepe turkizne barve. Ima čisto, zelo plitvo morje in pa borov gost. Zato je res en tak pravi naravni fenomen in pa zelo primerna za otroke. Je pa bolj mirna plaža, ima en, dva lokala za pijačo, fast food. Zvečer pa so tukaj razne prireditve. V Omišu se nahaja zelo lepa plaža. 6 kilometrov peščenih, mivkastih plaž, to so Duče, od Dugega rata do Omiša. Te plaže so idealne tako zaradi naravne danosti, plitvine, mivke za otroke, kakor tudi zaradi nekaj dodatne ponudbe in pa zaradi bližine mest, kot sta Omiš in pa Split. Petrčane, blizu Zadra, plaža Pinija, ima gost, borov gost, stare oljke. In je pa malo turistično mesto, ki ima pa prodnato plažo z naravno senco in s peščenimi deli, primernimi za otroke, pa čisto morje in pa plitvino. Za otroke je tu zabavni park, pa številni športni pa gostinski objekti. V Biogradu na Moru, 10 minut hoje iz centra, se nahaja plaža Dražica. To je prodnata plaža z dolgo plitvino. Dolga je 300 metrov, ima precej borove sence, pa tudi bogato dodatno ponudbo od športne, zabavne, gostinske, za celodnevno uživanje na plaži. Glavna plaža v Crikvenici je plaža, ki ima
vse za male otroke. Ima pesek, prod, senco, ležalnike, restavracije, kafiče, zabavne vsebine, akvagan, otroško igrišče. Plaža je oddaljena 200 metrov od centra Crikvenice. To je družinska plaža, prilagojena otrokom in pa zvečer tudi party plaža. Borik je plaža pri Zadru, ena najlepših mestnih plaž. Je popolnoma urejena. Zadaj je tudi tale hotel. Ima številne restavracije, bare, tobogane, igrišča za otroke, čisto morje. In pa pesek, prod. In je precej priljubljena destinacija, predvsem zaradi bližine Zadra. Torej, to bi bile plaže po mojem izboru. Seveda jih je še veliko več, pri ene najboljših na Jadranski obali za otroke. Apartmaje najdete v opisu, linke do teh apartmajev ob teh plažah. Najdete jih tudi na spletni strani apartma.net. Mene pa najdete tudi na Facebooku pod Otka Gorenjak. In če ne boste našli, vam lahko pomagam najti, dam vam kontakte. Mi se ukvarjamo z oglaševanjem, se pravi, da so cene najnižje, direktne, ker nam pač lastniki za nek letni pavšal plačajo oglaševanje. Gre pa predvsem za najnižje na internetu, predvsem pa nižje, kot so na Bookingu, ker Booking le dela z provizijo. In pa ti apartmaji so preverjeni, z lastniki delamo že več let, se pravi, da nekih posebnih presenečenj naj ne bi bilo. Ponudba na strani apartma.net pa je po 10 letih zares odlična, saj oglaševanje podaljšajo samo lastniki, ki imajo rezervacije, se pravi, se je ustvarila selekcija. Vabljeni na apartma.net, jaz pa vam želim odličen dopust.